Komandir samohodne enote, starejši poročnik vezili Audejev, je prvi opazil silhuete sovražnikovih tankov skozi jutranjo meglo nad Dneprom. Razdalja do njih je znašala približno 800 metrov in v optiki strelca so se že jasno izrisovale težke konture nemškega tigra, za katerim sta se premikala dva srednja oklepnika. Jesen 1944 je bila hladna in brez usmiljenja in nova Sov-85, ki jo je posadka Audejeva prejela šele pred enim tednom, je zdaj morala dokazati svojo bojno vrednost. Strelec Peter Saveljev je že ujel v cilj sprednjo oklepno ploščo vodilnega tigra, medtem ko je polnilec Ivan Kastin, stisnjenih zob od napetosti, v rokah držal težko enotno granato protitankovskega tipa, pripravljen v trenutku naložiti jo v cev 85 mm orožja. Mehanik voznika Grigorij Malšev je obstal za vzvodi, pripravljen v vsakem trenutku zbežati z mesta in izvesti vozilo izpod sovražnikovega ognja. Samohodna enota SU-85 je prišla na fronto prav za takšne trenutke. Spomladi 1944 se je v nedrih artilerijskega odbora glavnega artilerijskega upravljanja rodila misel, da je Rdeči armadi nujno potrebna močna protitankovska naprava, sposobna uničevati težke nemške tanke na razdaljah od 500 do 1000 metrov. Po katastrofi pri Harkovu, kjer so nemški tigri in najnovejše pantele sistematično streljali na sovjetske tanke, je postalo jasno, čas polovičnih ukrepov je minil. Potrebno je orožje, sposobno prebiti debelo oklepno plast sovražnika. Nalogo za projektiranje je dobilo Uralvagonzavod, kjer je konstruktorska skupina pod vodstvom Nikolaja Vasiljeviča Kurina prevzela nalogo, da ustvari napravo, ki naj bi prelomila potek tankovske vojne. Razvoj je potekal v divjem tempu. Na osnovi samohodke SU-122 so inženirji ustvarjali nov bojni stroj, nameščali so 85 mm orožje na mesto havbice. Sprva je bila načrtovana puška Sena, vendar so med delom na Uralvagonzavodu in tovarni številka 9 v Narkomatovih oborožitvah zasnovali povsem novo orožje D585. Hkrati je iz centralnega artilerijskega konstruktorskega biroja poimenovanega po Grabinu prišla alternativna ponudba, orožje S-18. Začela so se preizkušanja, ki so se spremenila v pravo dramo. Puške S-18 so odklonile delovanje. Inženirji so se obtoževali napak. Čas je mineval, fronta pa je takoj potrebovala novo orožje. Izdelali so 3 prototipe samohodke. SU-85 je dobila orožje S-18 s spremenjenim nosilcem iz Uralvagonzavoda. Druga naprava je dobila puško D585 iz tovarne številka 9. Tretja je spet bila S-18 iz konstruktorskega biroja. Na poligonu so se začeli strelni preizkusi. Streljali so dan za dnem, sistematično preverjajoč zanesljivost vsakega mehanizma. Prav tukaj se je razkrila resnica. Prototip s puško D585 je opravil vseh 100% strelov brez ene same okvare, medtem ko so njegovi konkurenti nenehno odpovedovali zaradi okvar sprožilnih mehanizmov. 6. avgusta 1944 so se preizkusi zaključili. Samohodka z orožjem D585 se je izkazala ne le za zanesljivejšo, ampak tudi lažjo za 850 kg. Njena hitrost streljanja je dosegala 6 do 7 strelov na minuto, kar je bilo 4-krat hitreje od konkurence. Odločitev je bila sprejeta hitro. Prav ta stroj so zagnali v serijsko proizvodnjo.
Uralmaš zavod je začel proizvodnjo SOV-85 avgusta 1943. Oklepna škatla samohodne topniške naprave je bila sestavljena iz valjenih listov debeline od 20 do 45 mm, kar je zagotavljalo protisnarečno zaščito. Posadka iz 4 članov je bila nameščena v združenem bojnem oddelku in oddelku za upravljanje. Mehanik vozač in vodnik sta bila levo od 85 mm orožja, polnilec je bil za njima, komandir pa desno. Na strehi ohišja je bil varjen oklepni pokrov komandirja s prizmatskimi in periskopskimi opazovalnimi napravami. Za streljanje iz osebnega orožja so bili v sprednjih in bočnih listih posebni odprtini z oklepnimi zamaški. V bojni komplet je bilo vključenih 34 enotnih strelov z oklepno-trasernimi granatami in delujočimi granatami, poleg tega še 2 pištola mitraljeza PPŠ s 1420 naboji. Stroj je bil kompakten in smrtonosen. 12-valni dizelski motor BH-234 z močjo 500 konjskih moči je zagotavljal dobro mobilnost. Podvozje s 5 dvojno gumiranimi podporami na vsaki strani, prevzeto od tankov T-34, je naredilo samohodno napravo manevrabilno. Gosenice širine 500 mm so omogočale zanesljivo gibanje po razmočenih cestah in težavnem terenu. V tovarni so stroje barvali v enotni temnozeleni barvi, nato so posadke nanje nanesle taktične številke in napise. Na SOV-85 Avdejeva je bilo z velikimi belimi črkami napisano smrt okupantom. In zdaj so ta besedila morala biti potrjena z dejanjem. Nemški tiger se je pomikal neposredno proti Avdejevi poziciji, vsaka sekunda odlašanja bi lahko bila zadnja. Vezili je zaklical vodniku Savelevu, naj drži cilj na spoju med kupolo in ohišjem. Tam je bila oklepna zaščita šibkejša. 85 mm proti 100 mm tigra. To je bila tvegana igra, a druge izbire ni bilo. Razdalja se je skrajšala na 600 metrov. Savelev je počakal še trenutek, lovil je popoln trenutek, ko se je sovražni tank nekoliko obrnil stranjo, izpostavljajoč bolj ranljivo stransko projekcijo. Ropot 85 mm orožja je ohromil vse v notranjosti bojne kabine. Samohodka se je stresla od povratnega udarca, oklepni projektil s hitrostjo 790 metrov na sekundo je poletel proti cilju. Zadetek. Tiger se je stresal. Iz njegove strani se je dvignil oblak dima, a stroj je nadaljeval z gibanjem. Kastin je že polnil drugi projektil. Zaklep se je oglasil, nov strel je odjeknil čez nekaj trenutkov. Tokrat je oklepni projektil prebil oklep do konca in težki nemški tank se je ustavil, obdan s plamenom. 2 oklepa sta poskušala zaviti in pobegniti, a v boj so se vključile druge samohodne naprave Polka. SOV-85 poročnika Morozova je izstrelila 3 projektile proti levemu tanku. Drugi projektil je zadet v motorni oddelek in stroj je zagorel. Tretji oklep se je uspel zaviti in izvesti selvo proti pozicijam sovjetskih samohodk, a projektil je šel višje, zadenel le vrhove dreves. Avdejev je naročil Malvi, naj se odmika z mesta in se premakne na novo ognjeno pozicijo. To je bila standardna taktika posadk SOV-85. Streljati, zamenjati pozicijo, ne dati nasprotniku možnosti, da zazna lokacijo. Na enem mestu so se zadrževali največ 5 minut, včasih do 10, če je situacija dopuščala. Malo je virtuozno izpeljal vozilo izza neravnin terena,
prevozil 300 metrov levo in zasedel novo pozicijo za porušenim hlevom. Od tod se je odprl odličen sektor za streljanje na umikajoči se nemški tank. Bojevno krstce 8-5 se je zgodilo prav tukaj, jeseni 1944, med boji na levem bregu Ukrajine. Bitka za Dnepr se je odvijala z nevidenim brutalnostjo. Vsak meter zemlje se je plačal s krvjo. Nemci so se oklepali vsakega robu, v boj so poslali svoje najboljše tankovske divizije. Prav v teh bojih so morale nove sovjetske samohodke dokazati svojo vrednost. Formiranje samohodno-artilerijskih polkov je potekalo pospešenim tempom. Vsak polk je bil sestavljen iz 16 samohodk, poveljniškega tanka T-34 in oklepnega vozila BA-64. Kasneje, do februarja 1944, so sestavo povečali na 21 samohodk, dodali so vozila za poveljnike baterij. V štabu polka se je pojavila četa avtomatčikov in inženirski oddelek. Vojna je zahtevala univerzalnost. Usposabljanje posadk je potekalo po pospešeni programi. Uradno je trajanje usposabljanja v učnih polkih znašalo 6 mesecev, vendar na fronti časa ni bilo. Kosti formiranih enot so sestavljali izkušeni tankisti in artileristi, ki so že okusili smodnik. Učili so jih posebnosti novega vozila. Kako zamašiti luknje v rezervoarjih za gorivo z leseni zamaški? Kako pravilno ventilirati bojni oddelek po intenzivnem streljanju? Kako hitro zapustiti poškodovano vozilo? Eno izmed glavnih pravil je bilo: v napad iti z odprtimi pokrovi za izboljšanje ventilacije in povečanje možnosti za reševanje ob zadetku. Toda pri bližnjem boju so morali pokrovi ostati zaprti. Poveljniku je bilo prepovedano izvažati glavo iz pokrova več kot 5 sekund. Nemški strelci niso dremali in glave radovednih oficerjev so postajale njihove priljubljene tarče. Avdejev se je spomni navodil za uporabo SOV-8-5 skoraj na pamet. Vstop posadke je potekal v strogo določenem vrstnem redu. Poveljnik je tekel ob desni gosenici, skočil na vozilo, odprl zgornji pokrov in zasedel mesto desno od orožja na liniji zaklepa. Mehanik vozač je sedel skozi sprednji pokrov. Nasledil ga je strelca, ki je sledil poveljnika skozi zgornji pokrov. Polnilec se je povzpel zadnji in zasedel mesto v levem zadnjem delu bojnega oddelka. Na vajah so to proceduro vadili do avtomatizma, dokler se ni čas vstopa skrajšal na minimum. V boju je lahko vsaka sekunda postala odločilna. Taktika uporabe SOV-8-5 se je vadila neposredno v bojnem okolju. Ob začetku napada tankov T-34 so samohodke z naprej pripravljenih pozicij uničevale najpomembnejše cilje in zamaskirane ognjene točke nasprotnika. Takoj ko je pehota in tanki dosegli prvo linijo sovražnikovih jarkov, je del samohodk napredoval naprej. Ostali so ostali na pozicijah in zagotavljali ognjeno podporo. Zatem so se samozadostne enote, ki so se utrdile spredaj, podpirale z ognjem napredovanje druge linije. Takšno premikanje od ene točke do druge je omogočilo praktično neprekinjeno ognjevo podporo napredujočim enotam. Streljanje je potekalo na cilje, ki so jih posadke našle samostojno. Pomembno pomoč pri tem so nudili desanti pehote, ki so spremljali samozadostne enote. Le 25% vseh uničenih ciljev je pripadalo ukazom poveljnikov baterij. Preostalo je bila iniciativa posadk.
Su-85 so hitro pridobili priljubljenost na fronti. Posadke so se naučile manevrirati in prebiti tigroj spredaj z razdalje 600 do 800 metrov, ob straneh pa z 1200 do 1300 metrov. 85 mm dolgo orožje D5C85 je imelo dolžino cevi 55 celotnih milimetrov in je dosegalo odlične rezultate. Protitankovski projektil BR-365 z začetno hitrostjo 790 metrov na sekundo je zanesljivo in učinkovito prebival nemške tanke. Kanal cevi je imel 22 reza, ki so potekali po vijakasti liniji, kar je zagotavljalo projektilu potrebno stabilizacijo v letu. Od 1914. leta so v bojni komplet dodali podkalibrski protitankovski in trakasti projektil BR-365, ki je še dodatno krepil protitankovne zmožnosti samozadostnih enot. Umikajoči se nemški tank se je poskušal skriti za hribom, a je Savelev uspel izstreliti 2 projektila. Prvi je minil, drugi pa je zadelal v zadnji del vozila. Tank se je zatresel in obstal. Avdejev ni čakal, ampak je ukazal Malshevu, naj se premakne naprej. Pred njimi se je odvijalo napredovanje proti Kijevu in vsaka samozadostna enota je bila pomembna. Polku je bila dodeljena naloga, da prebije nemško obrambo na dostopih do mesta, kjer je nasprotnik koncentriral pomembne tankovske sile. Obveščevalec je poročal o prisotnosti vsaj 2 vrst panter in več tigrov, ki so pokrivali umik glavnih sil preko Dnipro. November je prinesel prve resne zmrzali. Posadke Su-85 so se hitro učile bojevati v novih razmerah. Dizelski motor B234 se je zanesljiveje zagnal kot bencinski motorji, vendar je tudi on potreboval ogrevanje v mrazu. Mehaniki in vozniki so se naučili ogrevati olje s plamenom, pokrivati motorni prostor s platno na parkiriščih ter dodajati v gorivo kerozin za lažji zagon. Oklep samozadostne enote je v mrazu postal še bolj krhek. Projektili ob zadetku izbijali koške kovine, ki so se spreminjali v smrtonosne delce znotraj bojnega prostora. Posadke so se trudile obložiti notranje površine z vatami in odejami, čeprav je to malo pomagalo pri neposrednih zadetkih. 3. novembra je polk Avdejeva prejel ukaz, da zavzame položaje pri vasi Svjatušina na zahodnih dostopih do Kijeva. Nemci so tukaj zadržali utrjen vojaški vozel, ki je pokrival poti umika svojih glavnih sil. Obveščevalec je odkril najmanj 8 nasprotnikovih tankov in več protitankovskih topov, zakopanih v gozdni pas. Napad je bil načrtovan ob svitanju, vendar je vreme prineslo spremembe. Gost megla je padla na območje. Vidljivost je padla na 100 metrov. Poveljstvo je odločilo, da izkoristi to prednost. Samozadostne enote so se morale premakniti čim bližje nemškim položajem pod zaščito megle in nepričakovano odpreti ogenj z minimalne razdalje. Avdejev je vodil svojo mašino na čelu kolone. Malijev je previdno usmerjal Su-85 po razmočeni poljski cesti, trudil se je, da ne bi povzročal hrupa s podvozi. 500 metrov, 400, 300. Megla je bila tako gosta, da so se silhuete drugih samohodk polka izgubljale v mlečni megli. Nenadoma so se spredaj pojavile nejasne obline zgradb, rob vasi. Avdejev je ukazal, naj se ustavijo. Čez minuto so z desne in leve zavzele položaje še 4 samohodke baterije. Komandir se je dvignil do komandirskega izhoda, previdno odprl pokrov in pokukal ven. 5 sekund največ. Pravil nihče ni odpovedal.
Spredaj, kakšni 200 metrov, so se začele izrisovati silhuete nemških tankov, ki so stali v zaslonskih položajih s prednjimi deli obrnjeni proti polju. Nasprotnik je čakal na napad z vzhoda, vendar so sovjetske samohodke prišle zadaj skozi Gostov, da se je hitro vrnil nazaj, dal ukaz navodniku. Savelev je že ciljal v najbližjo panterko, obrnjenjo proti njim z desnim bokom. Idealna pozicija za streljanje. Strel je odjeknil in razbil jutranjo tišino. Protinabojna granata je prebodla bok nemškega tanka in skoraj tako je iz njegovih izhodov izbruhnil gost dim. Čez sekundo so začela delovati orožja drugih samohodk Polka. Nemci so bili presenečeni. Njihovi tanki so stali v položajih, pripravljeni za odbijanje napada spredaj, medtem ko se je ogenj zgrnil strani in zadaj. Druga panterka je poskušala zaviti, a je dobila zadetek v zadnji del in zagorela kot bakla. Tiger, ki je stal nekoliko naprej, je uspel streljati enkrat na slepo v meglo. Granata je poletela visoko, nato pa je v njegov bok zadelo kar 2,80 mm granati. Boj je trajal manj kot 10 minut. Ko se je megla začela razprševati, je na nemških položajih gorelo 6 tankov. Ostali posadki so zapustile mašine in se umaknile proti vasi. Polk ni imel izgub. Nobena Su-85 ni bila niti zadeta. To je bila vzorna operacija, ki je potrdila učinkovitost nove taktike. Približati se nasprotniku na minimalno razdaljo ali se sami skriti približati njemu, nato pa ga presenetiti z nenadnim ognjem z ugodnih položajev. Tako je bilo priporočeno uporabljati samohodno-artilerijske polke, ki so bili del lovsko-protitankovskih brigad. Uporaba Su-85 kot tankov, ki bi jih poslali v frontalne napade, je bila kategorično prepovedana s povelji poveljnikov front. Prevelike so bile izgube pri taki uporabi. Tanka armatura samohodk ni zdržala direktnih zadetkov težkih nemških orožij. Vendar je realnost vojne pogosto diktirala svoja pravila. Že naslednji dan je polk prejel ukaz, da podpira napad strelskih enot na utrjene položaje Nemcev južneje od Kijeva. Nasprotnik se je okopal na višinah, pripravil sistem jarkov in bunkerjev ter postavil minska polja. Pehota je utrpela hude izgube, ker ni mogla premagati organizirane obrane. Poveljstvo je poslalo v boj samohodke, upajoč, da bodo njihova ognjena moč potlačila nemške ognjene točke. Avdejev je razumel, da to ni bila naloga za Su-85 mm granate, so imele nezadostno eksplozivno moč za uničenje bunkerjev in utrdb. Zato so bile potrebne težke samohodke ali havbice kalibra 102 mm in več. Kljub temu je ukaz. Polk se je razporedil v bojno formacijo in začel premik za napredujočo pehoto. Nemška artilerija je odprla silovit ogenj. Granate so eksplodirale povsod, dvigajoč fontane mrzle zemlje. Prvo zadetek je samohodka Avdejeva prejela 5 minut po začetku napada. Nemška granata je udarila v sprednji del, a ni prebodla oklepa, temveč je pustila globoko vdolbino. Drugi zadetek je bil v desno gusenico, ki je raztrgala nekaj delov. Maršev je s trudom držal vozilo na poti, dokler se ni povsem ustavilo. Posadka je ostala brez gibanja pod ognjem nasprotnika sredi odprtega polja. Avdejev je takoj ocenil situacijo. Odpovedana samohodka na odprtem terenu pod artilerijskim ognjem, to je bilo smrtno obsodilo.
Okoli so eksplodirale granate, delci so zveneli ob oklepu, slišali so se kriki ranjenih pehotincev. Hitro je bilo treba ukrepati. Poveljnik je ukazal Kostinu in Savelevu, naj nadaljujeta z ognjem proti nemškim položajem, pokrivajoč umik pehote, sam pa je skupaj z Nalshevom skočil ven, da oceni škodo. Gusenica je bila raztrgana na dolžini 3 delov, a kar je bilo najpomembneje, konice gusenice niso bile poškodovane. To je pomenilo možnost popravila neposredno pod ognjem. Če bo sreča, preživeti dovolj dolgo. Malšev je že vlekel orodje, ko je blizu eksplodirala nova granata. Eksplozivni val ga je vrgel na tla, delci pa so zarezali oklep blizu mesta padca. Avdejev mu je pomagal vstati. Ranjeni niso bili, le pretres možganov. Časa za obotavljanje ni bilo. Delali so tiho, hitro, s preizkušenimi gibi. Odstraniti poškodovane konice, sneti raztrgane dele, ponovno sestaviti gusenico. Vse to pod neprekinjenim obstreljevanjem, ko je bila vsaka eksplozija lahko zadnja. Savelev je nadaljeval z metodičnim streljanjem iz orožja, zatirajoč nemško protitankovsko puško, ki je poskušala meriti na nepremično samohodko. Kastin je množično prinašal granate, z obupno hitrostjo, saj je razumel, da življenje posadke odvisno od tega, kako hitro bodo prisilili nasprotnika, da se skrije v jarke. 20 minut pekla. Točno toliko je bilo potrebnega, da so obnovili gusenico. Avdejev in Malšev sta skočila nazaj v vozilo. Poveljnik niti ni uspel zapreti lopute, ko je mehanik že dal vzvratno vožnjo, izpeljujoč samohodko izpod najbolj intenzivnega ognja. Šele ko so se umaknili za gubo terena, je Avdejev začutil, kako so se mu roke začele tresti od preživetega napetosti. Napad je propadel. Pehota se je skrila v jarkih, saj ni uspela premagati nemške obrambne linije. 3 samohodke polka so bile uničene, še 200 utrpeli hude poškodbe. Su-85 je dokazal svojo učinkovitost proti tankom, a za napad na utrjene položaje so bili slabo primerni. Fugasni učinek 85 mm fragmentacijskih granat je bil nezadosten za uničenje dolgoročnih požarnih struktur. Ta grenak nauk so osvajali po celem frontu. Komandiranje je začelo poudarjati, da je treba samohodne artilerijske polke, temelječe na Su-85, strogo uporabljati za boj proti tankom in samohodnim orožjem nasprotnika, za uničevanje protitankovske obrambne linije, ne pa za napadna dejanja. Za slednja so potrebovali težke samohodne artilerijske enote z orožjem kalibra 120 ali 150-200 mm. Ukazi o uporabi polkov so začeli prihajati z vrha z železno rednostjo, da se morajo uporabljati izključno v sestavi protitankovskih brigad, brez odstopanja od drugih enot. Prepovedano je bilo pošiljati samohodne artilerijske enote na spremljanje pehote s posameznimi baterijami. Zahtevalo se je ohranjanje polkov kot enotnega celotnega, sposobnega zaustavljati tankovske preboje nasprotnika z masivnim ognjem. Kijev je bil osvobojen 6. novembra 1944. Polk Avdejeva je sodeloval v bojih na obrobju mesta, uničil je skupno 16 nemških tankov in samohodnih orožij ter 7 protitankovskih pušk. Izgube so znašale 5 Su-85 brez povratka in 3, ki so potrebovale resne popravke. Posadkam uničenih vozil je delno uspelo rešiti, vendar so mnogi tankisti padli v bojih za glavno mesto Ukrajine.
Na zamenjavo izgubljenim so prihajali novi ljudje, pogosto povsem neizkušeni, ki niso imeli nobenega bojišča. Učiti so jih morali kar na fronti, med odmori med boji, tako da so jim pokazali, kako pravilno zasedati položaje, kako izbrati sektor ognja in kako pravočasno zamenjati ognjeno točko. Zima je prinesla nove preizkušnje. Napad se je nadaljeval. Rdeča armada je preganjala sovražnika na zahod, osvobajajoč mesto za mestom, vas za vasjo. Proizvodnja SO-85 v Uranmaz-zavodu je potekala s polno paro. Od avgusta 1944 do konca leta je bilo proizvedenih več 100 vozil. Do februarja leta je število samohodnih artilerijskih enot v vojski omogočilo povečanje števila polkov s 16 na 21 vozil. Zdaj je polk imel 4 do 5 artilerijskih baterij. Poveljniki baterij in poveljnik polka so dobili svoje samohodne artilerijske enote. To je okrepilo obvladovanje in bojno moč enot. Konstrukcija SO-85 se je nadaljevala z izboljšavami na osnovi bojne izkušnje. Sprva je bila na strehi bojne kabine nameščena ventilatorska naprava za čiščenje zraka od dimnih plinov, vendar je ta povzročala nevšečnosti pri uporabi opazovalnih naprav na strehi kabine, zato so se je odpovedali. Namesto tega so posadke za ventilacijo nekoliko odprle vrata vstopnega pokrova na zadnji plošči kabine. Število prizmačnih opazovalnih naprav poveljnika je bilo povečano z 1 na 2. Skupno število naprav se je povečalo s 3 na 5, kar je izboljšalo vidljivost. Poveljnika oklepna kupola se je nadgrajevala in postajala bolj udobna ter zagotavljala boljši krožni pregled. Avdejev je prejel novo vozilo kot zamenjavo za poškodovano. Posadka je ostala enaka. Mališev, Savelev in Kastin so že postali enoten organizem, ki se razume brez besed. Na novi samohodni enoti so nanesli prejšnji napis smrt okupatorjem in dodali 3 rdeče zvezdice na kupoli ohišja. Tako so označili uničene nemške enote. 3 tanke je imela posadka do začetka decembra 1944. Do pomladi se je to število moralo večkrat povečati. Januar 1944 je polk pričakal v okolici Žitomirja. Nemci so prešli v protinapad in v boj poslali sveže tankovske divizije. Obveščevalna služba je poročala o gibanju velikih oklepnih kolon, ki so šteli najmanj 30 tankov, med katerimi je bilo opaziti najmanj 8 panter in 4 tigrki. Naloga polka je bila popolnoma jasna: zasedeti obrambne položaje na prevladujoči višini in za vsako ceno ustaviti preboj nasprotnika. Od tega je bila odvisna usoda celotnega odseka fronte. Če bi Nemci tu prodrl, bi prišli v hrbet 2 strelskim divizijam. Avdejev je izbral položaj za kamnito steno polovično porušene posesti. Od tod se je odprl odličen pogled na cesto, po kateri naj bi se premikala nemška kolona. Razdalja do ceste je znašala okoli 800 metrov. Idealna razdalja za 80 mm orožje. Desno in levo so zaseli položaje še 3 samohodke baterije. Preostali tanki polka so se raztegnili vzdolž višine in ustvarili večstopenjsko obrambo. Poveljnik polka, major Krovcev, je osebno obhodil položaje in preveril pripravljenost vsakega posadke. Bil je star tankist, ki je še vedno vojskoval v Španiji in je poznal vrednost vsake minute priprav na boj. Čakati ni bilo treba dolgo. Okoli poldneva se je na horizontu pojavila prah.
Nemška kolona se je hitro premikala, ne pričakujoč resnega odpora na tem odseku. Spredaj sta šla dva tigra, za njima sredi tanki in samohodke. Avdejev je ukazal posadki, naj se pripravi, toda ogenj naj ne odprejo, dokler ne dobi ukaza poveljnika. Taktika zasede je zahtevala potrpljenje. Treba je bilo pustiti nasprotniku, da pride čim bližje, da je prvi salvo kar se da učinkovito. 700 metrov, 600, 500. Sprednji tigri so se bližali. Njihovo 80 in 8 mm orožje je izgledalo zastrašujoče tudi na razdalji. 450 metrov, zazvenela je ukaz. 20 samohodk je odprlo ogenj skoraj sočasno. Grmenje salve je bilo osupljivo. Prvi tiger se je zaniha, ko je prejel zadetek krati od 3 sov 8-5. Oklep je zdržal sprednje zadetke, toda ena granata je zadelo podvozje in strgala gusenico. Tam se je ustavil in zaprl pot preostalima. Drugi tiger je poskušal ubiti, ampak je prejel zadetek v bok od Avdejeve samohodke. Savelev je delal natančno, kot urarni mehanizem. Granata je prebila oklep in iz tanka je zavel dim. Nemška kolona je zmedla. Vozniki so poskušali obrniti vozila, najti zavetje, toda cesta je bila ozka, obdana z močvirnato pokrajino. Kastin je nalagal granate ena za drugo s tako hitrostjo, da se je cel orožje začela segrevati. 6 strelov na minuto, največja kadenca S85, in polnilec je delal na meji svojih zmožnosti. Savelev je metodično premikal ogenj z enega cilja na drugega. Pontere je poskušala zbežati na hrib desno, a je dobila zadetek v motorni del in zagorela. Srednji oklep se je obrnila, poskušajoč uiti nazaj, a je padla v jamo in obstala. Nemški tankisti so začeli zapuščati vozila, bežeč raztreseno pod ognjem strelnega orožja sovjetske pehote, ki se je skopala na bočnih straneh. Boj je trajal približno 40 minut. Ko je streljanje utihnilo, je na cesti gorelo 18 nemških tankov in samohodnih topov. Ostali so se umaknili, ker niso uspeli prebiti obrambne črte. Polk je izgubil 2 samohodki. Ena je prejela neposreden zadetek v bojni oddelek od 80 in 8 mm projektila Tiger. Posadka je poginila takoj. Druga je bila poškodovana v hodnem delu in je potrebovala popravilo. Na cel topa samohodke Avdejeva se je pojavila še ena rdeča zvezdica Pantera. Število posadk je naraščalo. Vendar je poveljstvo razumevalo, da se SU-85 začne soočati z mejami svojih zmožnosti. Pri vsiljevanju boja na velikih razdaljah, od 1,5 km in več, je bila sprednja zaščita in ogenjna moč samohodke nezadostna. Nemški tigri in še posebej Pantere so lahko zadeli SU-85 z razdalj, pri katerih je bil povratni ogenj sovjetskih samohodk neučinkovit. Protioklepnost 80 in 5 mm projektila je pri streljanju na razdalji več kot 1,5 km kritično padla. Potrebno je bilo močnejše orožje. Na Uralmažavodu so izdelali preizkusni vzorec SU-85 z modificiranim topom D5C-85BM, ki je zagotavljal začetno hitrost projektila 900 metrov na sekundo namesto 790. To je povečalo protioklepnost približno za 15%. Toda preizkusi so pokazali nezadostnost izboljšanja. Razmišljali so o možnostih namestitve večjih kalibrov,
120 mm topa A19 ali 150 in 2 mm havbice D-1-5. Izračuni so kazali povečanje protioklepnosti za 28 do 30%. Toda masa vozila se je kritično povečevala, manevrskost je padala. Od teh projektov so odstopili in se osredotočili na razvoj povsem novega vozila SU-100, ki bi moralo prejeti 100 mm top. A do pojava nove samohodke je bilo še daleč, vojna pa je potekala s tem, kar je bilo na voljo. Februar in marec sta prinesla neprekinjene boje. Pomladna razmočena tla so spremenila ceste v neprehodno blato. Gosenice SU-85 širine 500 mm so zagotavljale sprejemljivo prehodnost, vendar je bilo ugibanje težavno. Mehaniki vozniki so se naučili čutiti vozilo, razumeti, kdaj je mogoče premostiti razmočen del in kdaj je bolje ubiti. Maršev je bil v polku znan kot eden najboljših. Njegova samohodka se nikoli ni ujela, čeprav so druge posadke redno potrebovale pomoč traktorjev. April 1924 je zadel polk v zahodni Ukrajini. Napad se je nadaljeval. Nemci so se umikali z boji, oklepali so se vsakega naseljenega kraja. Avdejev je v tem času postal poveljnik baterije. Povišali so ga potem, ko je prejšnji poveljnik padel pri neposrednem zadetku. Zdaj je pod njegovim poveljstvom bilo 5 SU-85, odgovornost pa se je večkrat povečala. Potrebno je bilo ne le upravljati svojo posadko, ampak tudi usklajevati delovanje drugih vozil, izbrati taktiko boja, sprejemati odločitve, od katerih so bile odvisne življenja 20 ljudi. Bojna uporaba samohodke je bila do takrat dodelana do podrobnosti. Posadke so se naučile zagotavljati dostavo in prekladanje streliva neposredno na bojišču, čeprav so SU-85 pogosteje izstopale iz boja za dopolnitev streliva. 48 enotnih izstreli je bilo porabljenih hitro v intenzivnem boju. Za uničenje nasprotne tankovske čete je bil potreben praktično celoten strelivski komplet. Polnilec je moral prenašati težke granate, ki so tehtale okoli 20 kg vsaka, pri čemer je delal na izčrpanost. Kastin je v mesecih vojne shujšal za 15 kg. Žile na rokah so postale kot jekleni kabli zaradi stalne fizične obremenitve. Na območju Ternopila je baterija Avdejeva prejela nalogo, da podpre napad pešadijskega polka na utrjeno vas. Nemci so naselje spremenili v pravo trdnjavo, jarke, žične zapore, minska polja in bunkerje na obrobju. Obveščevalna služba je poročala o odsotnosti nasprotnih tankov. Le pešadija s protitankovskimi topovi. Zdelalo se je, da je to idealna naloga za samovozne topove, zatirati ognjevne točke, zagotoviti napredovanje pešadije. Avdejev se je spominjal lekcije pod Kijevom, ko so SU-85 poskušali napasti v Trdbo in utrpeli hude izgube. Predlagal je drugo taktiko. Samovozni topi ne bodo šli v frontalni napad, temveč bodo zasedli položaje na flankah, zagotavljajoč ognjevo podporo z razdalje 600 do 800 metrov. Odlomki granat OF-365 z začetno hitrostjo 785 metrov na sekundo so lahko učinkovito zadeli odprto nameščeno živo silo in lahka zavetja. Za uničenje bunkerjev bo potrebno poklicati polkovno artilerijo s 120 mm havbičami. Poveljnik polka se je strinjal z načrtom in zjutraj se je začela operacija.
5 samovoznih topov baterije je zasedlo položaje na vzpetini levo od vasi. Od tod so dobro pregledovali nemške jarke in tranšeje. Avdejev je dal ukaz, da odprejo metodičen ogenj z odlomki granat na skupine nasprotne pešadije. Eksplozije granat so pokrile nemške položaje ena za drugo. Odlomki so pobirali vse živo v radiju 10 do 15 metrov od mesta eksplozije. Nemci so se zatekli v tranšeje, toda sovjetska pešadija je že napredovalo napad, izkoriščajoč zatiranje nasprotnika. Ko so se strelci približali obrobi vasi, so samovozni topi premestili ogenj na center naselja, ne da bi Nemcem omogočili, da privlečejo rezerve. Bitka za vas je trajala 3 ure. Baterija Avdejeva je porabila skoraj celoten streljivski komplet odlomkov granat, a nalogo je opravila. Pešadija je prevzela naselje z minimalnimi izgubami. Noben samovozni top ni bil izgubljen ali poškodovan. To je bil pravilen način uporabe SU-85. Ne udirati pod ogenj protitankovskih topov, temveč izkoristiti razdaljo streljanja in moč odlomkov granat za podporo pešadiji z varne razdalje. Vendar pa je vojna nenehno prinašala situacije, ko je bilo treba delovati izven pravil. Čez teden dni je baterija padlo zasedo. Ko so se premikali po gozdni poti v pohodni koloni, so samovozni topi nepričakovano naleteli na ogenj nemških protitankov, skritih v gozdu. Prva plošča je bila zadeta v bok in se je vžgala. Posadka je uspela skočiti ven. Pot je bila blokirana. Niti ni bilo kam umakniti se. Za njimi so prihajale druge enote polka. Avdejev je takoj ocenil situacijo in sprejel odločitev za napad. Samovozni topi so se obrnili neposredno na cesti in se premaknili v smeri bliskov nasprotnikovih izstrelkov. Maršev je vozil vozilo z maksimalno hitrostjo po razgibanem terenu. Saveljev je streljal med vožnjo, poskušajoč zatreti nemške topove. To je bila obupna napad, ki je kršil vse smernice za uporabo samohodnih topov. A druge možnosti ni bilo. 85 mm projektili so eksplodirali v gozdni zavesi, lomili drevesa in razmetavali ostanke. En protitankovski top je bil uničen s neposrednim zadetkom. Posadka drugega je pobegnila, pustivši top za seboj. Baterija je predrla zasedo, izgubivši eno vozilo, a rešila preostali del kolone polka pred katastrofo. Za to bitko je bil Avdejev predlagan za red očetnjave 2. stopnje. Nagrado je podpisal sam poveljnik polka, major Krarovcev, ki je poudaril odločnost in pobudo mladih poveljnikov baterij. A Avdejev je vedel, da so imeli zgolj srečo. Če bi bilo nemških topov več ali pa bi bili na bolj ugodnih položajih, bi bila baterija lahko popolnoma uničena. SU-85 niso bili namenjeni frontalnim napadom. Njihova moč je bila v manevriranju, presenečenju in natančnem ognju z ugodnih položajev. Ma je prinesel novico o pojavu podkalibrskih projektilov BR-360SP. Ti projektili so imeli znatno višjo začetno hitrost in prodirnost na majhnih in srednjih razdaljah. Res je, da je njihova učinkovitost drastično padla na razdaljah nad 1000 metrov, a v bližnjem boju so podkaliberski projektili lahko prebili praktično vsako oklep. Posadke so prejele 10 takšnih izstrelkov na vozilo z navodili, da jih uporabijo le proti težkim nasprotnikovim tankom na razdaljah do 800 metrov. Poletje 1934 je prineslo operacijo Bagration. Obsežno ofenzivo za osvoboditev Belorusije.
Polk je prejel okrepitev z novimi samohodnimi topovi. Del starih SU-85 je bil zamenjan za sodobnejše različice z izboljšanimi opazovalnimi napravami. Audejevu so vrnili njegovo staro vozilo po splošnem remontu. Mehaniki so zamenjali obrabljeni motor, popravili podvozje in namestili nove gosenice. Posadka je bila spet skupaj. Na oklepu pa je bilo že 7 rdečih zvezdic. 7 potrjenih zmag nad nemškimi tanki v 8 mesecih vojne. Ofenziva se je hitro razvijala. Nemška armadna skupina Center je pokala pod udarci Rdeče armade. Obramba nasprotnika se je rušila od dela do dela. Samohodno-topni polki so delovali v avangardi napredujočih tankovskih enot, uničujoč prebijajoče nemške tankovske skupine, ki so poskušale zadržati sovjetsko napredovanje. V okolici Vitebska se je Audejeva baterija srečala s celotno četo Panter, ki so pokrivali umik nemške pehote. Bitka se je začela na odprtem terenu med polji in redkimi grmi. Nemci so imeli prednost v dolžini učinkovitega ogenj. Njihovo 75 mm orožje K-42 je lahko zadelo SU-85 na razdaljah, pri katerih je bil povratni ogenj sovjetskih samohodnih topov malo učinkovit. Audejev je ukazal bateriji, naj se razprši in uporabi ovire terena za prikrito približevanje. Strategija je bila izpopolnjena v mesecih bojev. Hitro se premikati, s kratkimi prehodi, izkoriščati vsak zaklon, ne dovoliti nasprotniku, da zazna položaj. Mališev je vodil samohodno orožje z največjo hitrostjo, se premikajoč od enega jarka do drugega. Nemške granate so eksplodirale v bližini, a niso zadenili. Nenehno gibanje je reševalo življenje. Audejev je usklajeval delovanje ostalih vozil baterije preko radijske postaje 9A, nameščene na komandnem SU-85 krajše komande brez odvečnih besed. Posadke so razumele z pol besede. 3 samohodne enote so prišle z leve, 2 z desne, ustvarjajoč grožnjo flankam nemških tankov. Panteri so poskušali zaviti, da zaščitijo flanke, vendar je to motilo njihov bojni red, razdalja se je zmanjšala na 700 metrov. Audejev je dal ukaz za odprtje ognja s podkalibrskimi granatami. Saveljev je vzel v cilj najbližjega panterja, ki je bil obrnjen proti njim z desnim bokom, pod kotom približno 45 stopinj. Strel. Podkalibrska granata je na takšni razdalji zanesljivo prebijala oklep nemškega tanka. Panter je začel dimiti in se ustavil. Kastin je že nalagal drugo podkalibrsko granato. Ti projektili so bili na računu, uporabljali so se le v kritičnih situacijah. Drugi panter je poskušal zaviti na mestu, a je prejel zadetek od druge samohodne enote baterije in zagorela. Nemški tankisti so doumeli, da so padli v past. 3 panterje so uničili v prvih 2 minutah boja. Ostali so začeli umik, zaščiteni z dimnimi zavesami. Baterija Audejeva jih je zasledovala, medtem ko je streljala v gibanju. To je bilo nevarno. Streljanje med gibanjem je zmanjšalo natančnost, a je omogočilo, da nasprotnik ni mogel pobegniti in zavzeti ugodnih položajev. Še 2 panteri sta prejele zadetek in ostali na bojišču. Ostali so uspeli pobegniti za linijo gozda in se skriti. Zmaga je bila draga. Ena samohodna enota baterije je prejela zadetek v bok od 75 mm projektila panterja in zgorela skupaj s posadko. Komandir vozila, poročni Beljev,
je bil med starimi tovariši Avdejeva. Skupaj sta se učila na tankovskem šolstvu, skupaj sta prišla na fronto. Izguba tovariša je bila težka, a časa za žalovanje ni bilo. Pred njimi je bila dolga pot na zahod in vsak dan je prinašal nove boje. Sredi junija je postalo znano, da se v Uralmaš zavodu pripravlja nova samohodka Su-100 s 100 mm orožjem. Oklepna prebojnost novega vozila naj bi presegla Su-85 za 30, kar bi omogočilo zanesljivo uničevanje vseh nemških tankov na razdaljah do 2 km. Proizvodnja Su-85 je morala prenehati do jeseni. Vse zmogljivosti tovarne so bile preusmerjene na novo model. Posadke so to novico sprejele različno. Nekateri so se veselili prihoda močnejšega orožja, drugi so obžalovali potrebo po slovesu od običajnih vozil, s katerimi so se borili mesece. Avdejev je imel do Su-85 spoštovanje. Vozilo je bilo zanesljivo, preprosto za vzdrževanje, dovolj okretno. 500-konjski dizel V230 in 4 se skoraj ni kvaril niti ob intenzivni uporabi. Hodna enota s 5 podporni kolesi na boku je zdržala najtežje pogoje delovanja: blato, pesek, kamni. Gosenice širine 500 mm so zagotavljale prehodnost, primerljivo s tankom T-34. Prenos je bil prevzet od srednjega tanka in je deloval brez napak. Edina resna težava je ostajala majhen strelni komplet s 44 izstrelki in težavnost njegovega dopolnjevanja v bojih. Julij je polk zadel na Poljskem. Osvoboditev vzhodnih vojevodstev države je potekala s spremenljivim uspehom. Nemci so sem premeščali sveže tanke divizije, da bi poskušali stabilizirati fronto. V okolici Lublina so se razvili ostri tankovski boji. Samohodne artilerijske enote so delovale v sestavi protitankovskih brigad, odražajoč kontradolge nemških tankovskih skupin. Prav tu je bila taktika uporabe Su-85 pripeljana do popolnosti. Nasprotnik je bil dovoljen na razdaljo okoli 500 metrov, NATO je bil z naprej pripravljenih zasednih položajev presenetljivo obdarjen z masivnim ognjem samohodk ob podpori poljske artilerije. Nemški tankisti niso imeli časa, da bi se obrnili in odprli povratni ogenj, ko so že izgubljali prve stroje. Zmeda v vrstah napadalcev se je povečala. Poveljniki so poskušali prestrukturirati bojni red, vendar je to le povečalo izgube. Po uničenju tretjine napadalne skupine so Nemci običajno odstopili, pustivši goreče tanke na bojišču. Pod Lublinom je baterija Avdejeva v enem dnevu boja uničila 9 nemških tankov in 2 samohodni enoti, ne da bi izgubila noben stroj. Taktika zasednega boja se je popolnoma izkazala. Glavno je bilo potrpljenje, da počakaš, da se nasprotnik čim bolj približa, nato pa se na njega zlije močan ogenj z več smeri hkrati. Koordinacija med posadkami baterije je dosegla takšno raven, da je Avdejevu zadostovala ena kratka ukazna beseda po radiju, da so vse 5 samohod delovale kot enoten mehanizem. Saveljevi je med meseci bojev postal mojster svojega dela. Usmerjevalec je lahko zadel gibajoči se cilj na razdalji 800 metrov s prvim strelom, kar je za 80 mm orožje veljalo za vrhunski dosežek. Celomerilne naprave Su-85 niso bile posebej dovršene. Panorama je zahtevala določeno spretnost pri uporabi. Teleskopski daljnogled je nudil omejen vidni kot, vendar je izkušnja in občutek nadomestila tehnične omejitve.
Saviljev je naučil intuitivno čutiti potek izstrelka, upoštevati veter, gibanje cilja, značilnosti terena. Kastin se je spremenil v stroj za polnjenje. Enotni izstrelek težak okoli 20 kg je letel cel s tako hitrostjo, da je tempo streljanja baterije Audejeva presegel povprečne kazalnike Polka. 7 izstrelkov na minuto namesto standardnih 6 ali 7. Razlika se zdi majhna, vendar je v boju ta dodatna sekunda na izstrelek lahko rešila življenje. Polnilec je delal v omejenih razmerah bojnega oddelka, kjer je bilo vsako gibanje natančno in preučeno. Napaka pri polnjenju bi lahko povzročila zagozdenje zaklepa, kar bi pomenilo izgubo bojne sposobnosti vozila v najkritičnejšem trenutku. Mališev je ostal najboljši mehanik voznika v polku. Njegovo občutje terena je bilo osupljivo. Lahko je vodil samohodko po tako razgibani pokrajini, kjer so se drugi zataknili do smrti. Poznavanje vozila do zadnjega vijaka mu je omogočilo, da je iz 500 močnega dizla iztisnil maksimum možnosti. V boju je od mehanika voznika odvisno, ali bo samohodka zasedla ugodno pozicijo, ali bo pravočasno ušla izpod ognja, ali se bo prebila čez nevarno območje. Mališev je virtuozno obvladoval menjalnik, čutil je stik gosenic s tlemi, lahko je med vožnjo določil stanje vzmetenja. Avgust je prinesel novico o zaključku proizvodnje 18 na Uralmažavodu. Od avgusta 1914 do oktobra 1914 je bilo proizvedenih približno 2500 vozil. Zdaj so vse zmogljivosti tovarne preusmerili na proizvodnjo 100 z močnejšim 100 mm orožjem D-1-0-se. Nova samohodka naj bi postala popoln sovjetski serijski uničevalec tankov druge svetovne vojne. A do množičnega prihoda CU-1 v enote je ostalo še nekaj mesecev in bojevati se je bilo treba s CU-85. Polk so premestili v Romunijo, kjer se je odvijala jaško-kišinjevška operacija. Nemško-romunska skupina je bila obkoljena, naloga sovjetskih sil pa je bila preprečiti, da bi nasprotni zbežal. Samohodno-topnički polki so zasedli položaje na glavnih smereh morebitnega preboja. Obveščevalci so poročali o koncentraciji velikih tankovskih sil nasprotnika, ki so se pripravljale na obupno poskus prebiti iz kotla. Čakali so na težek boj. Preboj se je začel ob zori 24. avgusta. Nemci so napad poslali vse, kar so imeli. Približno 10 tankov različnih tipov, od zastarelih češkoslovaških 38 do najnovejših panterjev. Obup je nasprotniku dajal moč. Nemški tankisti so vedeli, da je to njihova zadnja priložnost za reševanje. Kolona se je premikala po edini cesti, ne da bi se ozirala na izgube, preprosto so poskušali prebiti z močjo napora. Polk je zasedal položaje na hribih po obeh straneh ceste. Baterija Audejeva je bila na levem kraku, z nalogo pokrivati južni sektor. Ko so se prvi nemški tanki pojavili v vidnem polju, je poveljnik polka major Krovcev izdal ukaz, da naj se kolona približa na 400 metrov. To je bila grozovita vzdržljivost. Videti, kako se desetine sovražnih tankov približujejo in ne odpreti ognja. Vsaka sekunda se je zdela večnost. 350 metrov. 300. 250. Ukaz je zvenel, ko je bil prvi tank oddaljen 250 metrov od položaja. 21 samohodka Su-5 je hkrati odprla ogenj. K salvi samohodk je pristopila poljska artilerija.
122 mm ter 152 mm sta začela uničevati kolono. To je bil pekel. Nemški tanki so goreli eden za drugim. Cesta se je spremenila v pokopališče oklepnikov. Posadke so poskušale obrniti vozila, zbežati se s te, vendar so bile ob straneh močvirja in jarke. Zagozdeni tanki so postali lahka tarča sovjetskih artileristov. Avdejev je sistematično upravljal ogenj baterije. Vsaka samohodna enota je imela svojo tarčo. Ni bilo podvajanja. Vsak strel je moral biti upoštevan. Strelivo s 48 granatami se je hitro porabilo, obnoviti ga v središču boja pa je bilo nemogoče. Savelje je streljal mirno, brez naglice, izbirajoč najbolj nevarne tarče. Pointere je poskušala prilesti iz kolone in ubiti sovjetske položaje z leve. 3 granate baterije Avdejeva so jo ustavile. Srednji tank je obrnil kupolo v smeri hriba, kjer so stali samohodni topovi. Savelje ga je prehitel. Protioklepna granata je prebila sprednjo oklepno ploščo kupole. Boj je trajal približno 2 uri. Ko je streljanje utihnilo, so na cesti in okoli nje kadili ostanki 37 nemških tankov in samohodnih topov. Preboj je bil preprečen. Ostanki kolone so se obrnili in se umaknili nazaj v kotel, kjer je čez 2 dni nemško-romunska skupina kapitulirala. Polk je izgubil 4 samohodne enote. Med njimi ni bilo vozila Avdejeva. Njegova baterija je utrpela le manjše poškodbe. Na krovu SU-85 so se pojavile še 3 rdeče zvezde. Število potrjenih zmag posadke je preseglo 10. Za ta boj je poveljnik baterije, starejši poročnik Avdejev, prejel red rdeče zastave. Nagrado mu je podelil poveljnik brigade, polkovnik Nesterov, ki je izpostavil pogum in profesionalnost mladega oficirja. Avdejev je imel šele 23 let, vendar je imel za seboj že več kot 1 leto neprekinjenih bojev, stotine prehojenih kilometrov od Dnipra do Romunije. Siva je začela prodirati v lase. Gube so se pojavile okoli oči. Vojna je hitro postarala. Od prvotne posadke so ostali vsi 4, kar je samo po sebi bila redkost. Mnoge samohodne enote so menjale posadke 2-krat ali 3-krat, s čimer so utrpele izgube v bojih. Sreča, usklajenost, profesionalnost. Vse to skupaj je omogočilo preživetje. Jesen 1944 je zasačila polk na Madžarskem. Napad na Budimpešto se je odvijal z izmeničnim uspehom. Nemci in Madžari so se odločno upirali, izvajajoč sveže rezervne kontranapade. Do tega časa so Pol začeli prihajati prvi SU-100, vendar so osnovo še vedno sestavljali SU-85. Avdejev je prejel ponudbo, da se preseli na novo vozilo s 100 mm orožjem, vendar je zavrnil. Njegova posadka se je povezala s svojo samohodno enoto, poznala je vsako njeno posebnost, vsak škrip in zvok. Menjati bojno vozilo sredi vojne se je zdelo narobe. Proizvodnja SU-85 se je uradno končala oktobra 1944, vendar so se vozila še naprej borila na vseh frontah. Do konca leta je imela Rdeča armada 377 samohodno-artilerijskih polkov, od katerih je 88 bilo oboroženih s srednjimi samohodnimi topovi SU-85 in SU-100. To je bila pomembna sila,
sposobno ustaviti vsak tankovski preboj nasprotnika. Poleg Rdeče armade so bili SU-85 v oborožitvi poljskih in češkoslovaških sil, ki so se borile na sovjetsko-nemškem frontu. Tudi Nemci so uporabljali trofejne samohodne enote pod oznako Jagdpanzer 8 in 8, čeprav v manjših količinah. Zima je prinesla zadnje večje napredovanje Nemcev na vzhodnem frontu, operacijo v bližini jezera Beletan. 6. tankovska armada SS, opremljena z najsodobnejšimi kraljevskimi tigri in panterji, je morala prebiti sovjetsko obrambo in odbiti Rdečo armado od madžarskih naftnih polj. Nemci so tukaj zbrali zadnje rezerve. Elitne divizije najboljših tankistov. To je bila obupna poskus, da bi obrnili tok vojne, obsojen na neuspeh, a nevaren s svojim razponom. Polk Avdejeva je zasedal obrambo na enem od ključnih usmeritev. Baterija je prejela odsek fronte dolžine okoli 2 kilometrov, ki ga je bilo treba zadržati za vsako ceno. Obveščevalne enote so poročale o koncentraciji velikih tankovskih sil nasprotnika, vsaj 150 vozil, med katerimi je bilo opaženih okoli 20 kraljevskih tigrov. Ta pošast, težka 70 ton, opremljena z 80 8 mm topovi KG-43 dolžine 70 kaliber, je bila praktično neuničljiva za 5 mm granate SU-85 v sprednji projekciji. Breme preboja sovjetskih samohodk je bilo nezadostno za uničenje sprednje armature debeline 180 mm. Avdejev je razumel, da se bo neposreden stik s kraljevskimi tigri končal z uničenjem baterije. Potrebna je bila zvijača, uporaba terena, presenečenje. Ukazal je, naj pripravijo več obrambnih položajev, opremijo rezervne ognjene točke in očistijo poti umika. Taktika je morala biti zasnovana na manevru, dati selvov, hitro zamenjati položaj, ne dovoliti nasprotniku, da zazna lokacijo, udariti po bokih in zadku težkih tankov, ki je bila armatura ranljiva za 90 mm granate. Napad se je začel 6. marca 1945. Masivna umetniška priprava se je zrušila na sovjetske položaje. Nato so se v napad pognali nemški tanki. Kolone oklepne tehnike so se valile naprej po širokem frontu, zlomivši prvo obrambno linijo. Avdejev je ukazal, naj spustijo vodilna vozila, ne da bi odprli ogenj. To je zahtevalo jeklene živce, videti, kako kraljevi tigri prehajajo v nekaj 100 metrih in ne streljati. Toda naloga je bila spustiti težke tanke in udariti po srednjih vozilih in panterjih, ki so jih spremljali. Ko so se v območju ognja pojavili srednji tanki, je baterija odprla ogenj. Streljanje se je slišalo skoraj hkrati. 5 ciljev je prejelo zadetek v prvih sekundah. Nemška kolona se je ustavila. Poveljniki so poskušali ugotoviti, od kod prihaja ogenj. Avdejeve samohodke so se že premikale, umikajoč se na naprej pripravljene položaje. Druga serija selvov je zvenela z Novega mesta. Še 4 nemški tanki so ostali na bojišču. Kraljevi tigri so se obrnili, poskušajoč odkriti sovjetske samohodke, a so videli le prazne položaje. Tako je trajalo ves dan. Avdejeva baterija se je premikala od položaja do položaja, udarjajoč po bokih in hrbtu nemškega napada. Mališev je vozil samohodko s takšno virtuoznostjo, da se je stroj zdel neulovljiv. Savelev je streljal hitro in natančno. Vsaka granata je našla cilj.
Kastin je polnil na meji fizični zmožnosti, vas premočeno znoja, kljub marčevski hladnosti. Do večera je imela baterija na računu 13 uničenih nemških tankov. Ni ena samohojska topniška enota ni bila izgubljena. Naslednji dan je nemško napredovanje ponovno začelo z novo močjo. 6. tankovska armada SS je v boj poslala vse rezerve, poskušajoč z vso ceno pretrgati obrambo. 182 samohojsko-topniški polk, v katerem je bil tudi Avdejev, je prejel nalogo, da v sodelovanju s 113. strelsko divizijo ne le odbije napad, ampak tudi izvede protinapad ter odrini udrte nemške enote. Baterija iz 112. Celoten polk je do tega trenutka izgubil skoraj polovico vozil. Morala je postati ostrišče protinapada. Avdejev je razumel, da bo to izjemno težka bitka. Nemci so se utrdili na zavzetih položajih, postavili protitankovsko orožje, zakopali tanke do kupole ter jih spremenili v nepremične ogenjske točke. Napasti takšno obrambo od spredaj bi pomenilo gotovo smrt. Predlagal je poveljniki polka obhodni manever. Baterija bi se morala prikrito premikati skozi gozd in udariti po boku nemških položajev, medtem ko bi ostale sile polka in pehota napadle od spredaj zvezanega nasprotnika. Ponoči so se samohojske enote premaknile na izhodiščne položaje. Mališev je vozil brez svetlobe, orientirajoč se zgolj po zvezdah in kampesi. Gost je bil gost, moral je dobesedno prehajati med drevesi, vendar je to zagotavljalo prikritost. Ob zori je baterija zasedla položaje na hribu, ki je obvladoval nemško kopane položaje strani. Od tod so bile dobro vidne sovražne tanke, protitankovsko orožje in kopičenje pehote. Razdalja je znašala približno 600 metrov. Optimalna razdalja za 80 mm orožje. Napad se je začel ob zori. Sovjetska pehota se je dvignilo napad in Nemci so osredotočili vso pozornost na frontalni smer. V tem trenutku je baterija Avdejeva odprla ogenj. Prvi streli so sovražnika presenetili. 3 protitankovska orožja so bila uničena v prvi minuti bitke. Zakopani tank je prejel zadetek v bok kupole in zagorel. Nemška obramba je zamočila. Pehota je začela bežati iz okopov. Tanki so poskušali zaviti, vendar so padli pod ogenj sovjetskih samohojk. Savelev je deloval kot avtomat. Cilj, strel. Cilj, strel. Kastin je dostavljal granate s tako hitrostjo, da se je zdelo, da ne uspe dihati med streli. Avdejev je usklajeval ogenj baterije, razporejajoč cilje med samohojke, da ne bi podvajal naporov. Zalič je hitro upadal. 24 granat na vozilo, to je le 7 do 8 minut neprekinjenega streljanja na maksimalni hitrosti. Vsak strel je moral biti učinkovit. Nenadoma se je pojavil kraljevski tigar. Grozno vozilo je zavrtelo kupolo v smeri hriba, kjer so bile samohojke. Avdejev je razumel, da 85 mm granat ne bo prodrl skozi sprednjo oklepno ploščo tega monstruma. Moral je prisiliti tank, da pokaže bok. Ukazal je Mališevu, da se hitro premakne na novo pozicijo, tako da je zapel desno. Kraljevski tigar je začel obračati kupolo za njim, kar je bilo prav to, kar je bilo potrebno. Druga samohojska enota baterije s levega boka je dobila priložnost,
da ustreli v bok težkega tankovskega orožja pod kalibernim granatom. Zadetek. Z drugim izstrelkom je Audejev avtomobil uničil tank, ko je granata zadela motorni prostor. Nemška obramba se je razpršila. Sovjetska pehota je vdrla v položaje nasprotnika, dokončala poraz. Dopoldneva so nemške enote, ki so se vdrle, bile pushback za 1,5 kilometra. Baterija je uničila 23 tanke, samohodne topove in protitankovske topove, porabila pa je praktično vse strelivo. Izgube so znašale en samohodni top, katerega posadka je uspela zapustiti goreči stroj. To je bila zmaga, ki je dokazala, da so tudi zastareli Su-85 v spretnih rokah ostajali smrtonosno orožje. Za to bitko je Audejev prejel red Aleksandra Nevskega, njegova posadka pa je bila predlagana za državne nagrade. Mališev, Savelev in Kastin so prejeli ordena Rdeče zvezde. Število zmag posadke je preseglo 20 potrjenih uničenih nemških tankov in samohodnih topov. Na krovu Su-85 je krasilo 20 in 2 rdeči zvezdici. Vsaka je simbolizirala poražen nasprotnikov stroj. Samohodni top se je spremenil v legendo Polka. O njem so govorili v drugih enotah. Mladi posadki so se učili na izkušnjah Audejeva. Napad pri Balatonu se je ustavil. 6. tankovska armada SS je izgubila več kot polovico tehnike in bila potisnjena nazaj na začetne položaje. To je bila zadnja večja napadalna operacija Nemcev na vzhodni fronti. Naprej je sledilo le umikanje proti Berlinu. Polk se je premikal na zahod, osvobajajoč avstrijska mesta, sodelujoč v bitkah za Dunaj. Su-85 so še naprej bojevali, čeprav so jih postopoma nadomeščali močnejši Su-100. Do konca vojne je razmerje v Polki znašalo približno 1:1. Polovica starih strojev, polovica novih. Audejev je praznoval dan zmage v Avstriji. Njegov samohodni top je prepotoval pot od Dnipro do Alp, prečkal več kot 3000 kilometrov, sodeloval v 10 bitkah. Na računu posadke je bilo 28 uničenih tankov in samohodnih topov nasprotnika, 14 protitankovskih topov, nešteto ognjenih točk in žive sile nasprotnika. Četverica tankistov, ki so se v 2 letih vojne povezali v enoten organizem, je preživela kljub vsem zakonitostim vojaške statistike. Sreča, profesionalnost, medsebojna pomoč. Vse to skupaj je omogočilo, da so dočakali zmago. Su-85 je dokazala svojo učinkovitost na bojiščih. Konstrukcija samohodnega topa je bila zelo uspešen primer orožja svojega časa. Združila je dobre bojne lastnosti z enostavnostjo in racionalnostjo konstrukcije, kar je omogočilo zmanjšanje stroškom za proizvodnjo. Manevrskost v kombinaciji s kalibrom orožja je naredila to odlično podporo za tanke na bojišču. Protivarnostna zaščita ohišja, zadostna ognjena moč, visoka zanesljivost in enostavna uporaba. Vse to je bilo zelo cenjeno med posadkami. Seveda so bile tudi pomanjkljivosti. Omejen kot horizontalnega streljanja, majhen strelni komplet, pomanjkanje mitraljeza za bližnji boj s pehoto, nepremostljiva hitrost streljanja, a prednosti so prevladovale. Enote so podale dobre povratne informacije o Su-85.
Ognjena moč samohodne topništva je omogočila učinkovito borbo proti najpogostejšim vzorcem oklepne tehnike Ehrmachta na razdaljah do 1300 metrov. Težka tehnika nasprotnika, zlasti Panter, je bila ranljiva v bočni projekciji in pravilna uporaba taktike zasede je omogočila kompenzacijo nezadostne prebojnosti oklepa pri streljanju od spredaj. Pojav te samohodne topništva, njeno bojišče in stalne izboljšave na podlagi frontne izkušnje so pripeljale do ustvarjanja popolnega sovjetskega serijskega lovca tankov SOV-100 na osnovi SOV-85. Po vojni je usoda SOV-85 potekala različno. Večina strojev je bila odpisana in poslana na predelavo. Njihov čas je minil, toda nekatere samohodne topništva so nadaljevale službo. Leta 1955 je 34 SOV-85 bilo predanih Nacionalni ljudski vojski GD. Kasneje so te stroje predelali v oklepljene po pravilu evakuacijske stroje SOV-85, ki so bili v oborožitvi vse do 80. let 20. stoletja. Avdejev je po vojni ostal v vojski. Njegove bojne izkušnje so bile iskane v mirnem času. Dosegel je čin podpolkovnika, poveljeval je tankovskemu polku, učil mlade officerje tistega, kar ga je naučila vojna. Malijev se je vrnil v domačo vas, delal je kot mehanik v kolhozu, vzgajal otroke, redko govoril o vojni. Savelev je postal inženir v tovarni, sodeloval je pri ustvarjanju nove tehnike, pri čemer je uporabljal znanja, pridobljena na fronti. Kastin je umrl v avtomobilski nesreči leta 1955. Vojna ga je usmilila, toda mirno življenje se je končalo neumno in naključno. Njihov SOV-85 je bil poslan na predelavo jeseni 1940. Stroj je odslužil svoje, preživel vojno od začetka do konca in izpolnil nalogo. 28 rdečih zvezdic na oklepu je priča bojem samohodne topništva, ki je postala legenda polka. Ni prišla v muzej, ni postala spomenik. Večina bojnih strojev te vojne je imela podobno usodo, toda spomin nanjo je živel v spominih tistih, ki so se borili na SOV-85, ki so poznali ceno tega orožja, ustvarjenega v kritičnem trenutku vojne za boj proti težkim nemškim tankom. SOV-85 je bila delovna sila vojne, ki ni poznala parat, ustvarjena z enim ciljem – uničiti sovražne tanke. Le eno leto je trajala njena proizvodnja, toda v tem letu je stroj dokazal svojo vrednost, prispeval je k zmagi. Postala je most med predvojno zasnovo in popolnimi vzorci povojnega obdobja. Njena ustvaritev, bojna uporaba, analiza pomanjkljivosti in prednosti so sovjetskim konstruktorjem omogočili, da so ustvarili SOV-100, stroj, ki je postal merilo lovca tankov. Zgodba SOV-85 je zgodba tisočih posadk, ki so preživele vojno na teh samohodkah. To je zgodba zmag in izgub, poguma in profesionalnosti. To je del velike poti do zmage v najbolj strašni vojni 20. stoletja. Prijatelji, če vam je bila ta zgodba všeč, podprite kanal z všečkom in naročnino. Pred nami je še mnogo pozabljenih strani zgodovine, ki jih je pomembno zapomniti. Se vidimo v naslednji epizodi.